soli domaci, vincito rumeno cveti, noknu prijazdem pa lipa, lipa zelena diši. Gospe in gospodje, spoštovani gostje, dober dan in lepo pozdravljeni. Posodabljanje kmetije v današnjih negotovih časih je v vsakem pogledu smelo dejanje. Dosti krat tudi nujno. Za korak naprej v razvoju svoje kmetije so se odločili tudi Kužnikovi s Podlistca pri Dobrniču, ki danes, na dan svetega Miklavža, v družbi prijateljev, poslovnih partnerjev in sorodnikov odpirajo nov sodoben hlev velikosti dobrih 1000 kvadratnih metrov. Najprej bi vas vse skupaj prav lepo pozdravil na naši kmetiji. Rad bi povedal, da smo lep čas odločili, kako urediti nov hlev, dvorišče, saj se tako obsegne dejavnosti v podjetju, kot je dejavnost same kmetije, nameravamo večje urejeno dvorišče in nov večji hlev. Saj starega nismo mogli prestaviti. Kljub poglobljeni gospodarski krizi, ko so se tudi na kmetijstvo in podeželje zgrnili temni oblaki, ostanjamo optimisti in verjamemo v kmečko zemljo. Nimica, bogatijo, dom denarja, nič mi ni. Menilica, imeni, to sam častišče, par mi ni. Meni je za roke tvoje, meni je za tvoje oči, meni je za tvoje srci, ki ga ljubim v sebi. V imenu našega projektantskega podjetja vse prisotne lepo pozdravim, še posebej pa seveda družino Kužnik, zaradi katere smo se danes zbrali. Družini Kužnik čestitam ob tako pomembnem dogodku, kot je zaključek investicije novega hleva. Z nami je gospod Bogdan Kancler, ki ga prijazno vabim k mikrofonu, da nagovori zbrane. Izvolite. Veliko nas je, ki vemo, da je v tem sektoru zelo težko preživeti. Le redki... Naj povem, da bodo trak prerezali gospodar Viktor, gospodinja Marjana in hčerka Anja. Sin Tomaš pa je danes žal odsoten. Bog stvarnik vsega, kar biva. Človeku si izročil vsa zemenska bogatstva in mu naročil, naj obdeluje zemljo. Tale krmilni voz
v hlev. Fantje Dolinski, fantje, na poskok!